skupaj prišli. Je imel še ene službene obveznosti. Se boste pa z Jakobom tako malo po moško podružila, a? Can't touch this. Opa, Jakob, Tjaša gre. Koliko časa boš v Sloveniji? Kakšne 3 tedne. Zdaj se z mamo sama pri babici, pa prije še oči. Kristina. Ista kot si bila. Ta observatorij še deluje. To moraš pa lastnika vprašati Hermana. A on sploh še živ? Ja, živ je. Pa je že malo pokriden tema, diši. Herman, a vi verjamete, da obstajajo vesoljci? Vesoljec sem jaz v tej vasi. No, a si ti že našel svoj galaksij. Ti verjamoš v zvezdne utrinke? Moja mami prav, da nič ne pade kar tako z neba. Ej, Jakob, zdaj je pa čokoladni še punca spelo. Kje ste pa ti potikal včeri? Jaz sem bil z Jakobom. Kje si bila pa ti? V galeriji se mi je zavlekal. Ali pa je mogoče kak drug razlog, da sta s Tobijem na vrat na nos prišla domov? Zdaj že cela vas govori o tem, kaj bi Herman lahko konc igre. Kristina, ne išti krivca druge. Kaj hočeš reči, da sem jaz kriva? Mislim sem, da si ti drugačen. Kaj? I'm not staying here. I want to go home.